Spoštovane gospe in gospodje, prav lep dober večer v imenu ekipe, ki pripravlja evropske večere. Moram povedati, da smo veseli vaše zveste, tople prisotnosti, ki nam sledite iz večera v večer. Še posebej pa smo nocoj veseli našega gosta, dvakratnega doktorja, gospoda Evgena Bavčarja. Moram povedati, da smo tale večer z njim načrtovali že nekajkrat, včasih se je kaj zapletlo, nocoj se je vse srečno izšlo in moram povedati, da vlada za ta večer zelo veliko zanimanja. Veliko naših prijateljev nam bo sledilo tudi po radijskih in televizijskih zaslonih, malo kasneje. Ta večer je velika šola ne le kulture. Gospod Evgen Bavčar je eminentni evropski in slovenski kulturnik, ampak je tudi velika šola življenja, pa verjetno ni potrebe posebej razlagati, zakaj. V naši sredi so eminentni drugi gosti in jih bo predstavil evropski poslanec. Ta večer pa je še malce poseben zaradi lepe novice, ki jih bomo potem nazdravili v neformalnem delu večera. Včeraj smo bili zelo veseli oziroma utrjeni na naši poti, kajti gospod evropski poslanec Lojze Peterle je ponovno dobil priznanje evropskega poslanca leta za svoje delo na področju zdravja. Iskrene čestitke, kar je tudi potrdil tale topov in iskren aplavz. Mislim, da so vse moje nadaljne besede odveč. Lepo povabljeni torej gospod Evgen Bavčar in gospod Lojze Peterle. Dobro večer, dragi Evgen, dobro večer, dragi prijatelji evropskih večerov. Tudi tega večera sem si dolgo želel in sem vesel, da se bo zgodil oziroma se dogaja. Za tiste, ki bi želeli slišati oznake in ocene in kvalifikacije, bi rekel, pojdite na Google, pa boste našli nekaj manj kot 20 tisoč raznih zapiskov, omemb, komentarjev, fotografij in tako naprej, in to tudi v številnih jezikih tega sveta. Vse, kar so napisali doslej o našem gostu, so seveda, jaz bi temu rekel, približki, pa naj rečejo, da je kozmopolit, ali da je slepi fotograf, ali da je filozof, ali gostujoči profesor, publicist, ambasador, kulturnik in tako naprej. Vse te besede samo približno zadevajo tisto, kar naš gost je. In če boste malo pogooglali, se reče danes v moderni slovenščini, boste zvedeli tudi kje in kakšna priznanja je dobil, kje je razstavljal in tako naprej. Ampak predno gremo k vprašanjem, bi rad prisrčno pozdravil tri ljudi, ki so nas danes počastili s prisotnostjo. Najprej gospa Sonja Pungartnik, Slovenka leta. Tudi nje nismo imeli še. Nismo imeli še časti pozdraviti v našem krogu. Potem je med nami mož, ki je bil že gost našega večera, igralec in pesnik, Tone Kuntner. In potem je tukaj mož, ki bo jezen, ker ga bom omenil javno, in to je Klemen Žumer, vodja predstavništva oziroma informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji. Ne.
Evgen, jaz mislim, da nimaš nobene treme danes. Ja, ne, mislim, da meni je zelo prijetno, da te po dolgih letih spet srečam in da se lahko tudi spomnim tistih prvih srečanj, ko si bil nekako eden od očetov tega lepega novorojenčka, ki ga imenujemo Slovenska državnost. In sem te obiskoval kot predsednika prve slovenske vlade, še prej pa seveda kot kolega na zgodovini. In moram reči, da verjetno nekateri ne vejo tega, ampak na mojo pobudo si bil prvi slovenski politik, ki je Borisu Pahorju se opravičil v imenu slovenske države za krivice, ki so mu bile storjene, in se je tudi povabil na obisk. To je zelo pozitivno in še ena zelo pozitivna stvar. Prvič se mi je zgodilo, ko sta prišla z Andrejem Zapudom v Pariz, da me en politik uradno pozdravi in to sta naredila oba kot kulturnika, to se ti zdaj po tolikih letih zahvaljuje. Torej, si imel en tak odnos in to mislim, da je dokaj izjemno pri Slovencih. Hvala lepa za tale spominski prispevk, če tako rečem. Da jaz bi se rad spomnil, kako je bilo takrat, ko smo mi dva skupaj študirala zgodovino na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Takrat je bil z nami še en prijatelj, Beno, ki je bil tudi slep in smo skupaj nekako študirali. Zdaj ne vem, če si bil ti, ali sta babi dva tudi takrat zraven na vrucovanju, ko so nekateri tvegali vprašanje našim profesorjem Gestrinu, Cvitru, Grafenauerju, taki možje so bili takrat z nami, to so bili naši profesori. In je bilo vprašanje o samostojni Sloveniji. Ne? In mislim, da je najbolj jasno odgovoril gospod profesor Gestrin Ferdo. Sveda je dejal, naj ne sanjamo, da je to nemogoče. Ne? Zdaj, od tistega brucovanja je poteklo že kar nekaj let, ker brucovanje mislim, da je bilo v začetku 68. leta, ampak me zanima, kako vidiš ti tale lok od tistih časov, ko smo že sanjali, sveda nismo li prva generacija, pa do tega, o čemer živimo zdaj. Kako bi ti nekako preletel teh 25 let? Ja, torej, jaz sem imel zgodovino pod B, ne? Filozofijo pod A. In moram reči, da nekaj je bilo pa, bi se reklo, samo po sebi profetskega. Jaz sem takrat delal za diplomsko nalogo pri profesor Mediku, program Zedinjene Slovenije. Ne? In sem si mislil, kaj pa, če se bo to kdaj zgodilo tako. Pobožno sem upal in to se je zgodilo. Ne? To je bilo pomembno, tega obrocovanja se pač ne spominjam. Nažalost pa moram veliko stvari, ki sem se jih naučil v zgodovini, spreminjati cel kup podatkov, nekako 50% znanja, ki sem ga dobil, moram spreminjati zaradi toka stvari, odkrivanja in tako naprej. Seveda jaz, če bi še enkrat študiral, bi raje študiral umetnost v zgodovino, že zaradi profesor Kastelica, ampak takrat je bilo predsotko do slepih in to ne bi šlo skos. Ne. Zdaj bi pa to šlo, ker na Sorboni sem pa tudi delal izpite iz slikarstva, zgodovine slikarstva. Mm-hmm. Teh 25 let se spominjam predvsem kot nekaj pozitivnega. Pozitivno je že to, kljub temu, da kritiziramo našo državo pa pravni sistem in tako naprej, pozitivno je to, da tokrat imamo prvič nekako, bom rekel, vajeti v rokah Slovenci, kljub vsemu. Vsi ljudje, vsi politiki ste Slovenci. Kako s to slovensko identiteto gre, to je drugo vprašanje, do kakšne mere smo tudi narodno zavestni, kot bi rekel Boris Pahor, to je spet težko vprašanje, ampak pozitivno je, in to res globalno pozitivno, da ste pač vsi Slovenci in to sem zadovoljen, to, da se mi to dogaja že te 25 let. Vem pa, da je ta pot težka. Vedno sem spremljal vstop v Evropo, spremljal sem
vse stvari. Mislim, nekako sem bil tudi ob sami Zibeli, recimo Slovenije, se spominjam, kako me je klical takrat, ki je bila tukaj vojna, Milan Kundera, moj prijatelj, češki pisatelj, kaj je v Sloveniji, kaj se dogaja, ko sem prišel v Pariz. In potem je nekako tudi na moje pobudo napisal tisto viti članek Rešite Slovenijo v mondu. Spominjam se, kako je Michael Gibson spet na mojo pobudo klical Zorana Mušiča, to že med časom tukaj vojne v Sloveniji. Pardon, je klical Zorana Mušiča in je rekel, da bi lahko opozoril Mitterranda na to, kaj se dogaja v Sloveniji, da je vojna. To je bilo že junija v tistih dneh, ker uradno je Mitterrand še res prejemal slovenske predstavnike eno leto kasneje. In to svetujem vsem, ki tukaj poslušate ta razgovor, da se ogledate to zlato knjigo slovenske neodvisnosti, ker so pač postavljene nekatere pike na i, kako se je dogajalo zunaj ta obramba Slovenije. Druga stvar, ki jo bi zelo rad omenil, da je pač vedno težko, ko je človek na začetku in zelo obžalujem, če preštevam ta leta, da se nekako črta pomen tistih začetnih impulzov slovenske neodvisnosti in da se tudi recimo ne upošteva te tradicije, kaj pomeni biti oče neke države, kaj pomeni biti stati pri zibelki neke države, neke identitete, nekega naroda, ki poskuša govoriti v svojem imenu, ne v imenu drugih, ne v imenu Beograda, ne v imenu Rima, ne v imenu Dunaja, ampak v svojem lastnem imenu. In pač zdaj to spremljam in vidim, kakšna je ta količina tega lastnega slovenskega imena v naši politiki. Tako, stvari je veliko, so zelo konkretne stvari, bolj spremljam na kulturnem področju in moram reči, da sem zadovoljen, da lepo časi tudi na tej kulturni stopni prihajamo v Evropo, bodi se s pisatelji, kot je Boris Pahor, ki se ga zelo lepo sprejel v Evropskem parlamentu, tudi z bontonom, kar ni vedno pravilo. In to je zelo pomembno, da naša beseda prihaja, da naša informacija o zgodovini prihaja v Evropo. In to se mi zdi nujno, da bo to tudi še naprej. Ti si omenil Pariz, moram reči, da jaz sem vedel, da si šel potem v Gorico, si tam nekaj časa učil po študiju, ne? Ja. Pol sem te pa malo zgubil, potem sem te pa tako rekoč v Parizu spet srečal. Ja. Si omenjal Mušiča, slikarja sem tudi jaz imel še čast srečati in mi je sam razlagal, kako je bilo s predsednikom Mitterrandom, ki je bil njegov dober prijatelj in Mitterrand ga je večkrat vabil na pristavo svojo, nekam na deželo, ampak ni hotel govoriti z njim o Sloveniji oziroma o priznanju Slovenije. Ne? To mi je Zoran Mušič sam razlagal. V Parizu, kjer je živel v njegovem stanovanju. In potem se je pa enkrat zgodilo, mislim, da je bilo to jeseni leta 91, ne, ko je bil spet povabljen na eno kosilo k njemu, na to pristavo. In nič niso o politiki govorili, samo na koncu tistega kosila je Mitterrand je dvignul čašo in je rekel, Zoran, na tvojo Slovenijo. Ne. Do takrat je pa veljalo, samo preko mojega trupla se lahko zgodi slovenska samostojnost. Mene to zanima zdaj, kakšna je recepcija Slovenije v Parizu oziroma v Franciji potem, rekel, od takovanga, od recimo temu prepovedanga ali nemogočega statusa, kaj pomeni ime Slovenije po vseh naših ambasadorjih, obiskih, politikih, konferencah in tako naprej. Kaj bi se dalo k temu reči? Ja, nekako smo bolj prisotni, čeprav mislim, da ne dovolj, ker še vedno se dela zmešnjava med Slovenijo in Slovaško, kljub vsemu, recimo ne kakšni visoki intelektualci, ampak recimo taki poprečni intelektualci, pa vsekako, ne, to ne vejo Slovenija. Ampak so pa tudi recimo glasniki, kot je recimo Boris Pahor, ne, ko so
po cele strani od Monda pa Figaroju, to je že pomembno. Pomembno je tudi, da recimo na oddajah se omenja Slovenijo na Fronskem tiru. No in bom tako malo za hec, malo za šalo, ne bom povedal. Recimo tebe so zelo kritizirali v Sloveniji, ker si igral na orglice v parlamentu evropskem. Ne? No, jaz sem te slišal na Fronskem tiru, kjer so z veliko simpatijo govorili o poslancu, ki igra himno radosti na orglice in so tudi zavrteli ta posnetek. Ne? Fronski tir, to je elitna mreža. Ne? Skratka, to so različni pogledi. Potem recimo tudi moram reči, da športom smo tudi zelo prisotni, recimo, kar zadeva smučanja in to. To me sprašuje, ne? In pa še več knjig bo moral izit, tako da bo nekako Slovenija tudi ena od evropskih dežel, ki je zdaj za nekatere Francoze sicer zelo simpatična, ampak je premalo informacije. Kljub velikim naporom, kot recimo profesor Bernardova, ki je zdala, ki se že Slovenine, to je kaj vem, zbirka ne, Sloveni, pa zgodovino slovenske literature in tako naprej. Je malo se premika, čeprav bi se moralo bolj glede na naše potencijale, glede na naše kulturne možnosti, na našo delovnost in tudi na bogatstvo naše kulture. Mm. Ti si v enem od intervjujev rekel, da je slovenski obraz je lahko samo evropski in samo kot slovenski izraz identitete in kulture. Verjetno te temeljne pozicije nisi spreminjal. Kako vidiš zdaj ti ta slovenski obraz na tej črti med Parizom in lokalcem? Sem bil vesel, kar si povedal v odnosu do kraja, v katerem se človek rodi. Jaz po moji izkušnji tudi trdim, da nikoli od tam, kjer si se rodil, nikamor zares ne odideš, ali pa če že odideš, vzameš skoraj vse s seboj. Ampak ti nas le doživljaš iz neke, preko z nekega razgledišča, ki ni vsem znano in mogoče vidiš kakšne stvari tudi boljše, kot jih vidimo doma. Kaj je zdaj s tem našim izrazom identitete? Ti si tudi filozof, to smo malo pozabili. Ne? Ja. Mislim, Zetko, identiteta je še vedno za Slovenijo velik problem. Jaz se držim, ko sem vedel ga pravice, mislim, ko so vedeli zahteve oziroma predloga, da smo lahko Evropejci, ampak ohranimo slovenski obraz in zame je slovenski obraz bistven, tudi z tega vidika, ker edine obraze, ki sem jih resnično videl kot videči otrok, so slovenski obrazi. Ne? In zdaj tudi, če hočem si predstavljati kakšen afriški obraz, pa moram en slovenski obraz malo potemniti, ne? Tako recimo svoje notranjosti. Ne? Poleg tega sem pa tudi neke vrste Don Quixote, ker slepi smo v glavnem vsi Don Quixote in mi vidimo bolj Dulcineje, ne, kot pa realne ženske tam na poljih in tako. In Slovenija tudi zame je mistična dežela, zato ker jaz Slovenijo sem videl vse že pred 50 leti, ker jo nosim sabo. Vse podobe, kar sem spoznal v svetu, so osvetljene slovensko svetlobo. Vse podobe in istočasno pa se zavedam enega velikega manjka v Sloveniji, to je patriotske vzgoje, ko nam je narodno, če nekaj rečemo, to je pa slovensko. To pravi tudi Boris Pahor, Francozi rečejo Institut Français, Centre Culturel Français, vse je francosko, mi si pa ne upamo reči, ne, pa rečemo bolj tržaška knjigarna, recimo o Trstu nam bi rekli slovenska tržaška knjigarna. In to pa vidim, da ni te patriotske vzgoje, čeprav imam jaz tisto idejo domovine, kot so imeli Grki, kot je prisotna v naši poeziji, domovina je pa sam ena, kot pravi Župančič, in eno življenje, ena smrt, eno življenje, ne sme pa biti smrt, to se pa najbolj bojim, ne? Mora biti življenje, če bo življenje, mi bi morali nujno uvesti patriotsko vzgoje v šole. Nujno, to je nujno, brez nadaljnega. Tako kot Francozi branijo svojo kulturno posebnost, ne? To je zelo pomembna ideja, so jo zoprestavili v svetu, tako bi morali našo specifiko še bolj braniti tako mednarodno,
mogoče ne se iti kakšno veliko politiko, ampak vedno videti samo svoj specifičen interes. Mm-hmm. Zdaj si že sam omenil fotografijo. Ne vem, ali si to povedal v intervju z gospo Ksenijo Hočevarjevo v družini, ki je danes tudi med nami in jo lepo pozdravljam. Ali si povedal to, kaj drugem, pa rekel si, da si začel fotografirati iz hrepenenja po podobi, po obrazih, po ljudeh. Ja. In to sem rekel, sem si zdaj posebej zapomnil, ko si rekel, da si doživel samo slovensko svetlobo. Ja, ja. Po čem hrepeniš danes? Po isti slovenski svetlobi, jaz jo oživljam, ne, jo nekako prilivam neke vrste duhovnega olja, te svetve lučki, te brljivki, te mali brljivki, ne, ki pa razsvetljuje cel svet. Ne. In zdaj tudi, ko se ukvarjam z ikonami, ko študiram ikone za slepe, ker ikona je beseda, ki jo vidimo, lahko študiram vse te boje za podobe v Bizancu, zdaj študiram tudi film, filmsko zgodovino, da bi nekako filme bolje priredili v pripovedi za slepe. Se tudi spomnim te slovenske svetlobe, mene spremlja ta, to je nujno, to je eksistenčno. Ne? Ko te slovenske svetlobe ne bo več, bo tema. Zato bi rad, da bi tudi sicer Slovenci se bolj zavedali teh primarnih materij slovenskosti, se pravi slovenske luči, slovenskih podob, slovenske umetnosti, slovenske pokrajine. Jaz recimo govorim več jezikov, ne? Ampak samo v slovenščini je trava res zelena, ko rečem zelena trava, se rečem erba bjerde, recimo v španščini tako zelena, je malo bolj medla, ne? Isto recimo v nemščini, v francoščini, v portugalščini, ampak v slovenščini pa res zelena. Ne? In tudi obrazi, ki jih vidim, ki se jih spominjam, slovenske obrazi, tudi tiste, ki na novo delam, ne? Tebe nisem nikoli videl, ampak ustvarjam tvoj obraz. Tudi tiste obrazi imajo vedno odtenke slovenskega videnja, se pravi slovenske zaznave. In rad bi te vprašal nekaj v zvezi z ikonami, ker danes si povedal tudi za me novo dejstvo, da zdaj študiraš ikone in me zanima, kako to zgleda, zelo če malo več poveš, kako si se ti lotil ikon? Jaz sem se ikone lotil iz čisto preprostega razloga, ker sem se enkrat pogovarjal z gospodom Pavlom Brankom, ki je velik teolog in specialist za ortodoksijo, in sem mu rekel, ampak veste, se meni se zdi, da ikona pa je narejena za slepe, ker smo v bistvu vsi slepi, nihče ne vidi več Kristusa direktno, ne? Mi ga pač vidimo preko te predstavitve ikone. Ja, v zelo teološkem smislu je rekel, imate prav. In potem se začel poglabljati v to teologijo, ker ikona je narejena po nekih principih, po nekih, ne, sledi tekst beseda. Beseda opredeljuje ikono. Beseda je ikona, ki jo vidimo. In zdaj bi rad, da bi nekako priredil zdaj s tehniko 3D tiste prvotne ikone za slepe, tiste, ki so pravzaprav začetek evropskega slikarstva, tako kot recimo so začetek evropskega slikarstva te čudovite slike iz Fayuma, iz Egipta, ne, v katerih je pisal moj prijatelj John Berger. In moram reči, da sem zelo ponosen, ko je tudi on rekel, da so moje fotografije tudi, kaj spominja malo na te slike iz Fayuma, ker so narejene za transcendenco. Namreč iz mojih slik ne bom nikoli videl, mogoče bom videl samo na smrt, na sodnem dnevu, ne, kot je on rekel, in takrat upam, da ne bodo preč moji modeli kritični do moje ustvarjalnosti. Ne. Ampak to je tisto, treba iti v bistvo stvari, se pravi, na same začetke videnja podob, ko mi začnemo videti to univerzalno, človeško, vidimo tudi naše posebno. Ne. In v tem se tudi vključuje videnje Slovencev, videnje slovenske lepote, slovenske pokrajine, skratka, to, kar je specifično za nas. Ampak tvoje prve fotografske razstave verjetno niso sprejeli tako kot moj Horvic doma. Čeprav je bila gotovo ena popolna novost, ne, da ima razstavo fotografsko slepi fotograf. Kako je to izgledalo na začetku?
Na srečo, ja, jaz sem imel prvo razstavo, sem imel v Sloveniji v Kanalu, ne, v galeriji Erika Debenjaka, to je zelo pomembno. In potem sem imel pa prvo sveto v Strasburu in tja je prišel novinar od Der Spiegla in je naredil članek in potem se je pa kar začelo zanimanje po Nemčiji. In tako, da je bilo cel kup razstav, moram reči, da sem zadovoljen po tolikih letih, da zdaj se tudi že predaval moji fotografiji na nekaterih nemških visokih šol za fotografijo. Ne. Ampak v začetku je bilo pa težko, ne, ker sem mislil, da Bavčar pa nekaj provocira, kaj pa dela to in to nevirno. Ne. In v Sloveniji tudi. Ne. Moram reči, da glede tega je bila pač predno, da sem začel nekako v Parizu še bolj široko, ne. Ker se lahko, te nekako lahko ustavi, recimo. Moram reči, da Slovenci so masičem prvi na svetu za nekatere stvari, za ideje. Recimo, prvi so naredili v Sloveniji govoreči pisalni stroj, ne? Mislim, to je inženir v Šurlan, to je bilo pred vsemi drugimi, ne? Ampak ni šlo naprej, ni bilo narejeno. Prvi so Slovenci, recimo, na televiziji povabili Benota Zagrnika, da je govoril na televiziji. Zdaj imamo moderatorko, ki je slepa na španski televiziji. V Franciji je oddaja za slepe na televiziji, za katero sem pač napisal svoj članek, prvi članek v Le Monde, sem napisal, koliko časa so rabili ti televizici, da so se zavedali, da so v poziciji slepih, se pravi, videli in da ne morejo gledati. Ne? In tukaj smo slepi res profesionalci televizije. Ne? Mi se posebno normalno obnašamo še bolj kot televizici, ne? Ko smo navajeni, da z drugim gledajo, mi pa ne, nik, ne. In to sem napisal in skratka, če bi bilo neka taka večja odprstost, jaz mislim, da lokalno je vedno tudi univerzalno, brez plank. In dost idej je v Sloveniji, če ne bi bilo plank, bi takoj postali univerzalne. Da, jaz mislim, da si zapisal nekje tudi, da se v Sloveniji najprej pojavilo branje z ustnicami. Ja, to. To se pravi, to smo pa res prvi. In sicer se moram spomniti, torej, Gustja Škratca iz Novega mesta, Milana Miguša, Zvonkota Pirca, mojega lastnega sošolca. In jaz sem to sliko sošolca Zvonkota Pirca kazal na portugalski, na brazilski televiziji, ko je gledalo to oddajo 30 milijonov ljudi. In on bere tam to knjigo in sem rekel, vidite, on v bistvu poljublja črke. Ne? In sem rekel, njegova žena dobiva v bistvu najbolj kultivirane poljube na tem svetu. Sem si prav zapisal tole iz enega intervjuja, ker si to rekel, poljubljajo besedo. Ne? Ja, poljublja besedo. Se mi zdi zelo lepo vedno. Ampak, dajmo mi zdaj le malce prekint, ker gospod Eugen nam je pripravil tudi dva kratka filma, pa bomo malce na ta način pogledali, kaj dela in kaj misli.
la feuille sommaire portée par le vent d'automne. Pareil au reflet dans l'eau que mes pas essayent d'attraper. Au passage, vers un lieu du non-retour, vers l'infini. Au-delà de mes à-présent, au-delà de mes à-présent insignifiants et fragiles. Ne bi rad površen, ampak najkrajše rečeno malo drugače. Vsi, tudi nisi bil edini, ki filma nisi videl. Ne. Ja, ker je tukaj kar nekaj prijateljev, ki imajo podobne težave in sem vesel, da so danes tukaj. Ta film se da zelo enostavno razložiti, ker sem delal tudi serijo fotografij, katerem so že pisali tudi o Mehiki, o tej seriji, in sicer po Lokavšku sem fotografiral in serija se imenuje Pogledi vode. Ne? Voda nas gleda, medtem ko mi gledamo, in vodo lahko gleda tudi nekdo, ki ne vidi. Ne? In njega tudi gleda voda. Ne? Mene zanima, zdaj spet tvoja filozofska oziroma eksistencialna plat, potem, ko si pravzaprav ti si pravzaprav žrtev druge svetovne vojne, lahko bi bil tudi prve, ker na Primorskem je tudi iz prve še marsikaj pod zemljo. Ne? Ampak ko je ta svetloba odšla, kako si ti doživljal to srečevanje s temo oziroma z svetom, v katerem pravijo, da potem razvije slepi druge tipalke, če tako rečem, kako si ti ta obrat doživo, oziroma kdaj si zaznal v njem, kako bi rekel, vendar tudi neko dodano vrednost? Ja, najprej je treba se zavedati, da to je velik šok. Ne? Jaz sem invalid vojne, ne? To se pravi, sem žrtev tistih vojn, ki niso nikoli končane, ne? Ki se dogajajo tudi v mirnem času, ne? Ko otroci dobijo stredivo, ne? Pa ne vejo, kaj je, kar se meni zgodilo. Namreč prvi šok je bil to, da sem ostal nekako sam, mene večina prijateljev pustila, razen dveh, ne. Toče Izidor Vog, pa pokojni duhovnik Silvester Česnik. Ne. In potem sem se zavedel to, kar pravi danes Borges, La ceguera non es una tiniebla, ma una forma de soledade, to se pravi, slepota ni tema, ampak je oblika samosti. Osamljenosti. In jaz sem pač razumel, da je treba to pokrajino samosti, da je treba nekako napolniti, ne? Da je treba nekako iti v dialog z videčimi.
da ne smem pustiti ta svet videčih za seboj, oziroma se čisto izolirati v tej temi. In seveda to je šok, to so frustracije. Potem sem počasi začel iskati drugo svetlobo, svetlobo ponotranjo svetlobo, gledati s tretjim očesom, z očem duha in seveda tudi kasneje filozofsko povezovati recimo misli velikih filozofov, ne? Recimo Plotina, ki je rekel, če človeško oko ne bi imelo nekaj sončnega, ne bi videlo sonca. In res, tudi oko slepih ima nekaj sončnega. Mi recimo imamo to izjemno čas, da lahko direktno gledamo sonce. Ne? To sem videl danes, ko sem fotografiral sončni mrk. Ne? Prijatelji so morali imeti očala, ne? Sem lahko gledal sonce. Ne? Recimo, ne? Primer, ampak stale lepe fotografije. Skratka, sonce, ta svetloba, je tudi nam prisotna, če drugega neko toploten efekt, lepo je, ko je ta toploten efekt sonca tudi prisoten pri ljudeh, se pravi 36 stopinj pa 5, recimo, če mi to nima gripe, to je človeška toplina. Ne? Kako ti praviš že, da gledaš sonce naravnost v obraz? V obraz, ja. Daj vam idemo zdaj pogledati še malo po Evropi, oziroma na Evropo. Ti si velikokrat omenjal Kosovela, pa Pahorjo in Rebulo. Ja. Kako ti vidiš zdaj vprašanje Evrope? Posebej zazirano to, kako so Slovenci, kako so močni slovenski duhovi zaznavali evropsko vprašanje. Ali pa lahko bi rekel tudi, kako ti vidiš danes Evropo s tvojo francosko izkušnjo, ki je danes tudi malce drugačna, kot je bila v času De Gaulle, ali malo po njem. Danes imamo pred očmi drugačno Francijo, drugačno Evropo, tudi zelo drugačno Slovenijo, ampak kako ti dojemaš zdaj evropsko vprašanje? Jaz se zavedam, da kot Slovenec nimam izhoda, moram biti Evropejec. Ne? Ker recimo, če nadim 27 km z Logavcem, moram biti italijansko, če nadim 100 km nemško, hrvaško, bi moral tudi mačarsko, pa to ne govorim. Ne? Skratka, naš referenčni sistem je Evropa. Moram pa povedati, da mi je zelo drago, da smo tudi postali del Evrope. Ne? In kot sem rekel, na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, ki smo bila povabljena z Borisom Pahorjem, ne, zelo mi je všeč tudi, ko slovenski politiki ne, se glede te Evrope, ki jo je Zevski napiral, ne, v grabu, se ne obnašajo kot vorje, ampak kot biki. Ne. To je Zevse, je pač, kot bik se je skril v podobu bika in zagrabil Evropo. Jaz bi tudi tako rad videl, da bi tudi Slovenci nekako, ne? Na ta način, ne? Ne pa kot kršni, bolj taki ponižni. Ne? In Evropa je pač naša usoda in moram reči, še bolj je naša usoda v tem smislu, da ker je naredila iz nas Slovencev aristokrate evropskega trpljenja skozi zgodovino. Mi smo umirali za druge, moramo zdaj pa povedati to. To moramo povedati Evropi. Evropa nas mora potem poznati. Evropi moramo tudi povedati, da smo pač tukaj, da niso tukaj v nekih egzotičnih krajih, ne? Da so recimo ženske na našem teritoriju. Moda že za rimskega cesarstva je bila to rimska moda v Ljubljani. Ne? To se vidi pa tukaj v Šempetru, če bude dobro pogledati frizure, recimo. Ne? Skratka, bili smo takrat del Evrope, bili smo del Evrope v času humanizma, bili smo del Evrope v Primoževih časih. Skratka, to, in ko rečem, poslušte, se pri nas obdili, v Franciji povem, so bili pri nas Rimljani pred Galijo. Ne? Je tako, ne? To so resnice, sam to je treba najprej nekako ucepiti, usaditi slovenskemu človeku, slovenskemu otroku, da bo vedel, kako dolga je naša evropska tradicija. Meni je rekel en teolog prijatelj iz Švice, rekel, se pri vas je bila pa tistka bitka, ne, med Teodozijem in Eugeniusom. Ja, seveda, ravno v mojem kraju, kastra, krujem krigu in v Ajdovščini. Skratka, evropska bitka, ki je odločala usodo rimskega imperija. Ne. No, mislim, da te podatki, ki da jih daje recimo svojim pisanjem tudi Boris Pahor, kot se ja prej omenil, in Alojz Rebula,
Pri nas smo premalo omenjali, recimo, da smo preko papeža, o katerem piše Rebula Eneo Piconomini, kako je, smo za, po zaslugu tega papeža, je naš ritual ustoličevanja knezov na Koroškem prišel v Jeffersona v Independence Act, kot to, kar je napisal Felician, recimo. Tega nam Grafenauer ni povedal pri zgodovini, na žalost. Nam je pa povedal Obama, ko je bil tukaj. Ja, nažalost je tako, ampak to bi morali mi vedeti najprej. Mi bi morali najprej vedeti, pa mi bi morali vedeti tudi, da je drugi znanstveni, kako so posegali v roko, cel kup, ne, recimo. Mene, jaz na to gledam, da če gledam iz evropskega vidika, vidim, da mogoče Slovenci se premalo zavedamo tega, zakaj nimamo recimo Ljubljane ene Malerjeve ulice, Gustava Malerja. Dve leti bil tukaj dirigent. Ne? Jaz sem takrat z največjo težavo dobil, ko sem delal dajal Sloveniji podatke, da je o Malerju v Sloveniji samo 6 strani je v tej sloviti knjigi, ki je napisal gospod de la Grange, ki je referenčna knjiga za vse zadeve o Malerju v 3 zvezkih, vsak zvezek po 1000 strani. Ampak gospod Cvetko mi lahko dal samo 5 strani podatkov, recimo o Malerju. To je, mislim, Evropa je taka, Evropo pa so odkrili in je prisotna skoraj v večini naših pisateljev, teh širšega ranga, bolj kozmopolitskih, bolj tistih, ko imajo širše reference, se pravi širši referenčni sistem in jaz sem zelo žalosten, ko pa recimo pride do tožb do pisateljev, tudi sam sem bil na sodišču, se ti zahvaljujem takrat za tisto pomoč, kot tudi moram zahvaliti gospodu Školču, to sta dva politika, ki ste me brinja. Recimo primer Brede Smolnikar, ki je bila tudi na sodišču, ne? In kaj jaz vidim? Zdaj je Evropa dovolila, da ima tudi ona kot pisateljica v Sloveniji slovensko oziroma evropsko domišljijo. Ne? Sodba je pa hotela vzeti domišljijo, svobodo domišljije. In ker gre pri Rebuli za izjemno svobodo domišljije, da lahko se nekako postavi v pozicijo Rimljana, se lahko postavi v pozicijo kateregakoli človeka v nekem civilizacijskem sklopu, so to evropski ljudje, še pred Evropa kot združene nastala. Isto Pahor. Pahor je doprinesel k temu, da je v Štrutofu, Evropski center za deportirance. Ne? In jaz sem tam prvi, moram reči, prvi prinesel tudi slovensko zastavo, sem pa nosil na krematorijsko peč in pokleknil pred njo, ker so tam umirali Slovenci. Ne? To se pravi, tudi v tem najbolj temnih delih Evrope smo tudi mi nosili nekako luč, ne? Oziroma nosim Boris Pahor ali pa Rebula na področju, recimo, humanizma oziroma te antike oziroma spomina na antiko oziroma to, kar imenujemo filohelenizem, ki je nekako nadaljevalec vsega slovitega filohelenizma, ki je začel Winkelmann, pa ki ga je začel, ki je v nas imel Sovretova šola. To so naši Evropejci, ne? Mi se ne zavedamo teh naših Evropejcev. Ti si veliko naredil za promocijo Pahorja in Rebule, zlasti v Franciji, pa me zanima, kaj je tisto, kar zadene Francoza, ko bere Pahorja ali Rebula? Zadene jih ta specifična izkušnja, ki jo oni nima na tak način. Se pravi, eksistenčna ogroženost in kako, z kakšno veliko močno grejo preko te eksistenčne ogroženosti, recimo glede Pahorja, glede Rebula, pa seveda ta univerzalna širina, se pravi ta poseg v samo zibelko evropske civilizacije, evropskih, recimo bodisi Egipta, bodisi židovskega fenomena, recimo eksodusa in tako naprej, pa rimskih časov. Mislim, Rebula je še avtor, ki bo moral še veliko, veliko bolj biti prisoten v Evropi, ker si to zasluži, ker je edinstven. Jaz sem mu rekel, da je sicer me bilo malo nerodno, veste, vi ste na slovenski Marguerite Yourcenar, ne? In to je veličina pisatelja, ne? To, v tem smislu izredne širine, ne? Pa obenem pa izredno skromne.
Jaz bi te v tej zvezi vprašal še nekaj, kar je pritegnilo mojo pozornost, ko si se izrazil o multikulturnosti, ne, in ji prisodil nekako status ideološke mode. Verjetno ti tvoja francoska izkušnja to vprašanje, bi rekel, še izostruje. Kako vidiš to, v čemer je Merklova rekla kot politik, da je model mimo, oziroma da ni šlo? Ne? Kako vidiš vprašanje? Jaz sem že tako iz začetka to vedel, ne, da to ne gre, ne moreš ti usiljevati neko medkulturnost. Ne. To je tako, kot se je recimo usiljevalo Slovencem razne internacionalizme, ki se niso dobro obnesli. Ne. Recimo ideologije, ki so zrasle na drugih zemljikih, pa prihajale k tam, to ni dobro, ne, to ni usiljavo. Vedno je treba izhajati iz svojih lastnih korenin, iz svoje lastne izkušnje sveta, iz tistega okusa sveta, ki ti ga da dežela, kjer se rodiš, pa čeprav hodiš naokrog, potem recimo kot Slovenci si posod po svetu prisotni, ne, kaj bo rekel en kanadski slovenc, pa en latinski slovenc, ko mu boš govoril medkulturni in tako naprej, ne, to je dolg čas, ne, mislim. Sej, oni vejo, kaj je to stik s drugimi kulturami, ne, in mi vemo, živimo zunaj, pa tukaj vemo, kaj je to, ne, in kako se to dogaja, ne, ne pa tam neke ideološke medkulturno in tako naprej, pa multikulturalno in tako naprej. Svet je že sam po sebi multiverzum, ne. Zdajmo, če to še to dodajemo, pa nek pleonazem čisto preprosto. Ja, Evgen, bi se rad zahvalil za tole rundo, pa predlagam, da pogledamo še naslednji film, ja. Potem bo pa čas za vprašanja. Ja.
Qu'est-ce que vous voyez là? Alors là, je vois une couronne de sonnets slovènes écrite par un poète slovène qui s'appelle Francis Prešeren. C'est un acrostique. On peut y lire Primisovi Juli. Ça s'adresse à une femme slovène qui s'appelle Julia. Mais on pourrait presque croire que ça s'adresse pas que à Julia, mais à toutes les femmes slovènes. Et qu'est-ce qu'il dit? Alors il dit, en slovène, Poet tvoj nov slovencem venec vije. Poet tvoj nov slovencem venec. C'est une couronne de sonnets. Permettez-moi de vous sacrer avec une couronne de sonnets. Hvala lepa tudi za ta del. Jaz pa se da veliko vprašanj, še nekatera se mi šele odpirajo, glede na to, kar se povedal do zdaj, ampak pri nas je navada, da publika tudi kaj vpraša, pa dajemo zdaj to priliko. Okay. Evgen, pozdravljen. Prihajam iz zaključka srečanja celega tedna znanstvenega srečanja v Ljubljani, ki je obravnavalo ozadje pogleda. In začudil sem se, da te ni bilo in sem to v zaključni zadnji pripombi na tem sestanku tudi omenil. Sem videl, da pravzaprav te mlada generacija ne pozna v Sloveniji. Koga drugega bi bo treba povabiti na ozadje pogleda kot tebe. So se upravičili, te pozdravljajo in boš povabljen na sinapso. Moje vprašanje je pa tole. Nameraval ali pa že mogoče pišeš ali si napisal kakšno autobiografijo ali pa roman o svoji življenjski zgodbi. Ja, se napisal samo tako kakšne deličke, seveda bi moral to napisati, ne? Glede tega se zahvaljujem za ta predlog, namreč nemški filozof Heidegger pravi, nimamo oči za to, da vidimo, ampak imamo za oči, kad vidimo. Ne? To se pravi, gledamo z možgani. Ne? Jaz tudi gledam čezmere z možgani, ne? In s tretjim očesom. Glede biografije se malo bojim, ker lahko človek hitro umre, kad začne biografijo pisati. Ne? Ampak bi bilo zanimivo, mogoče to moje izkušnje, slovensko, evropsko, svetovno in tudi moje lokalno, lokalsko izkušnjo, pa srečanje s prijatelji, ker če jaz ne bi
določenih prijateljev srečem v življenju, ne bi mogel tega narediti, kar sem pač naredil. Ne. Tukaj tudi sodiš ti Lojze, ne, tem prijateljem. Ne. To je pomembno. Hvala. Kdo želi še besedo? Tome. Jaz sem Tone Kuntner, jaz sem vas večkrat videl in sem vas vedno občudujoče gledal, vedno sem se spomnil ob tem, zdaj pa sploh, ko ste rekli, da vidite slovensko svetlobo. Jaz se vam zahvaljujem za to svetlobo, da ste nam to povedali, ki je mi Slovenci premalo vidimo, pa vidimo, pa imamo vid. In vedno se spomnim ob takih trenutkih krklicov in verzov, ki pravi, guslarja sem srečal, bil je slep, pa je rekel, sinko, svet je lep. Malo sem se zmedil, da je lep, sinko, to boš videl, ko boš slep. Tako mi, Slovenci, te svetlobe ne vidimo, ki jo vi vidite, se nekateri vidimo, ampak premalo nas to vidi. In vedno sem vesel, kadar recimo srečam ali Pahorja ali vi, ki prihajate od zune, nam povedati, da je v Sloveniji luč, da je tu ena velika svetloba, brez katere ne bi znali živeti. In zato se vam zahvaljujem. No, ta svetloba me tudi spremljala pri ideji tega filma. To je bil en natečaj v Parizu. Ta film, kjer sem v bistvu prišel v poezijo krono Ščirpene Slovenke v Parizu. In sicer sem tam nabit krono, kjer so bo napisani verzi s Prešernovo roko, mislim posnetek, ne, iz Nuka sem to dobil. In tukaj tudi me spremljala ta svetloba in seveda nisem samo krono to deklica, ampak simbolično sem tudi krono enkrat po Prešernu, saj tako vizualno vse Slovenke. No. Gospa Pogrebnikova. Najprej iskren dober večer, dr. Bavčar. Jaz vas spremljam že pravzaprav od svojih ranih let, ko so nam, jaz pripadam mečkar mlajši generaciji, takrat ste vi verjetno že po Parizu hodil, ne vem čist natančno, ampak spomnim se, ko so nam v šoli pripovedovali, vedno so vas nekako dajali za vzor. Potem, ko sem pa nekako prišla ven iz teh šolskih let, se mi je pa zazdelo, da pa pravzaprav vas nikjer več tako zelo ne omenjamo, da vas nikjer več ni slišati. In zdaj, ko ste se pojavili v Sloveniji, jaz osebno moram reči, da sem čutila kar eno tako straho spoštovanje do vas, ker se spomnim še iz tistih otroških let, kako so nam pripovedovali. Pa me zanima, zakaj, kaj vi mislite, zakaj na splošno se mi zdi, da invalidi, pa če ostanem kar pri nas, slepih in slabovidnih, ne znamo ceniti svojih prerokov, svojih vrstah? Vprašanje je, na kakšen način lete vam tako odgovoril, sama zveza slepih recimo, nas je vsaj skozi nekako tradicionalno se bala nas izobražencev, ne, to že v svinčenih časih, ne, recimo, dam konkreten primer profesora Confidentija, ki je doktoriral na Duna in tako naprej, oni so ga imeli malo tako zaklona. Ne. Kar zadeva, da so pa mene dali za primer, mi je tudi v posebno čas, da mi je dala kot življenjski primer slovita, se nočem se jo hvaliti, ampak to je pomembno, slovita igralka Hanna Šikula na nemški televiziji in potem je me televizija povabila, da sem jo tako kot neke vrste presenečenje pozdravil v studiju. Ne. Zdaj, primer ali pa ne primer, vsak mora preživeti. Ne. In mislim, da je še veliko takih primerov tako med slepimi ženskami v Sloveniji, kot tudi med slepimi moškimi, sam pač niso
niso bili omenjeni oziroma se niso mogli mogoče na tak način izraziti, kot sem se jaz, ne, ali, kot ste se vi in tako naprej. Ne, mislim, to je pač vprašanje individualno. Ne. In seveda je pa težko, recimo nek narod, ki nima tradicije dela z invalidi, bi se mora zavedati, da prva dva invalida, recimo z bibličnega stališča, sta Adam in Eva, ki sta postala smrtna, ne, to je huda invalidnost. To je strašna validnost, biti smrten, ne. Kaj so druge validnosti proti temu, ne? Ampak je treba to sprejeti, ne. Hvala, še kdo? Dobro, zdaj le se je tudi nekako napolnil tisti čas, ki ga ponavadi nekako težko reči uporabim, ampak skratka, eno dobro uro se ponavadi takole pogovarjamo, ne, in tudi mislim, da je čas, ko se lahko zahvalimo. Jaz bi se ti rad zahvalil za najprej za tvoj čas, ker vem, da bo da imaš vabil z vsega sveta, ampak bolj kot za čas bi se ti rad zahvalil za svetlobo, s katero prihajaš med nas, za vse, kar si ustvaril in za vse, kar želiš še narediti, ker nimam vtisa, da bi bil ravno utrujen ali brez upanja. In to, da si se začel ukvarjati z ikonami, mi to samo še potrjuje. Tukaj le je pa nekaj, ne vem, ali ti kaj takega že imaš ali ne, to je eno... verjetno tudi moram reči za izjemen politični bonton. Ja. Mešan odnos do postave, se pravi do zakonika, ne, do tiste postave, ki bi moralo biti naše srce, ki bi se dodomljiv in tako naprej, da sem zelo zadovoljiv za to darilo. Hvala lepa, Jumen. Hvala lepa.